Ok, gremo si chiedere un zizico, spermiditi. Dai, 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 dai. Crooper ha. Opa, batto. Ciao, folk. Ehi. Presgodje. Čau, folk, jure tukaj dolgcajta si nismo videli in zdaj verjetno prečakujete, da v mestu tukaj, joj, se upravitujem, ker me tukaj dolg ni bilo, pa vse skup, res, bil sem ful zaseden, dejansko nisem bil, nisem mi fucking dal, okej? Evo me zdaj nazaj, jaz sem pač kaj božiček, prijem enkrat na let, pa še debil sem. Te poglej me. Debil sem. Anyway, v glavnem, folk, dojst gram Fortnite, v bistvu nisem igral od takrat nazadnje, ker sem z Markotom, kar je tako... Mislim, da sem včer, ker sem gledal, ja, 5. decembra imel zadnjo Fortnite video, tako da evo da zdaj, skor marca, začnimo z dolga, nič ne ve, kaj je bilo v Fortniteu in nič ga nisem igral, ampak gremo zelo skup eno igro, čisto malo tako za foro. Zdaj, jaz nočem jamrat, pa vem, da smej rišim izgore, ker sem pač jaz jaz, ampak dejansko, toliko dolg nisem nič špilo, da bi je miško čudat premikat. Dobro, tu sem navadil po boje hiter. O, Jesus, no, to bo še zadibil. Itak bom valjda spet četrti, a ne, ne bom. Po mojem niti do četrtega ne prijem danes. Ajš kva ne, gremo rite, gremo rite. Lej sem dejansko te prvo hotu ke valjda, ali pa nuli hiške, pak ne. Don't pussy out, boy. Danes gremo dejansko takoj zelo rite in gremo kuj na ene 2-3 kilo na začetku, po pa do zmage. Čim sicer, kukor sem rekel, že miško čuden premikat in tale building bo šel zelo, zelo težko danes. Tako kot zmer, by the way. In ja, by the way, dejansko je dobro biti nazaj in na YouTube in na Fortniteu. Zdaj celo planiram en tak mini, ko se temu reče, urnik, ja vada ne vem, ko se temu reče, če ga nikoli v lajfu nisem imel. Urnik, ki ga bom sestavil v bistvu ta teden, sicer se ga bom vreten držal lih sam en teden pa pol, ampak lej, vreden je probat, let's go, okej, že to ne vem, kaj je, da fuck je to. A je to dober, daj ne napiše, je to dober. Okej, ampak dokler ne vem, bom pravil zelo tole, ker dejansko saj vem, kva je, se pravi, to ne vem, kva je, se pozabil, aha, tactical je valjda, okej. Biggie, okej. Nad se nekaj dosti spremenil, vidim, čeprav tele neke puške so nove, vidim. Dej, folk, če imamo dejansko kakšega, ki se tako spozna na Fortnite za razliko od mene, dejte prosim mi napisati, kaj je novega zdaj, odkar nisem bil v Fortniteu, pa... Tukaj je nekdo, slišam te, brat. Prv kill. Ja, kaj boš, no? Easy, sicer res, da nič ne imel, ampak lej, vsaj en kill imam, jaz sem z vsakom killu zadovoljen. A je to dobro? O, moj bog, nimam pojma. Čak, en gre, en gre, vidim noge, vidim noge. Sam gre od spod, tako da bomo mi mogli ga nekako obič od okol. Ja. Ne, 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 okej, dobro, cool. Okej, tle dejansko ni polutan, to je ful do... Prva igra po nekog cajtu in kuj skarpa, ne, neka, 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 upam, da ga me lahko upgradel. Če to sploh še lahko narediš, da bi ga dal na Legendary, ampak dobro. Ne bom nač javro, to je v bistvu ful dober začetek, pa... Kaj sicer ne bom znovu izkoristati, ampak vse en, pač, dobre stvari smo bili na začetku, tle imamo še en chest, kuj tle zran vidim. Direkt. Ne, gorje. Gorje, gorje, gorje. Yeah, boy. Majka, super. Brd, da mi imeti samo malo več materijala, tačno bi se rodil. Ok, še pištolca smo dobili, ki jo naravimo, tle ni česta. Cool, zdaj pa še materijal, pa... Mogo, a še kaj se razmišljam, gledaj to, koliko dolg nisem igral. Se pravi je, v bistvu moji steci so čist na nuli. Ma mogoče zelo ful slabe do to igri, mogoče lahko zaradi tega zbagam, če se malo ugrem sad zelo na začetku, tako da bom nekak na to cilo. Če bi rata zbagat danes, je to like, god damn, jaz imam itak tako, v 3 letih koliko imam zmaga, imam sploh 50, se štetih, by the way. Pač vsakeč, kaj jaz zmagam, to je tako, pač, šta pije kafana moment, dejansko, to se nikoli ne zgodi, to je 2x na let. Čak, pa moram rest, hit weak points. Ja, no, okej, zgodba mojega lajfa, ni problema, okej, to so verjetno tili ta modri krogci, to je to mišljen. Evo ga, ja, to je to, to je to, še malo, še 7 jih moram, nijem pojma, ej, by the way, a kdo ve un Agent Jonesy, ki dejansko zgleda, kada pa tako, jaz pa James Bond imela otroka, se upračujem, ker sem vam zdaj to sliko dal v glavo, ampak un Agent Jonesy skin, a se to da dobiti še, a se ga sploh še ni dal? To, če se kdo spozna, da mi prosim pove, evo, hit weak point, super, ratal nam je, kroki, bliz, neka. Dejansko vsakeč, ki se tako po nekmu cajtu vrnem v Fortnite, pač ugotovim v bistvu, koliko je ta igra dejansk lepa. Pa če je bilo besedno vse hotel priti v realnem lajfu, mislim, ne lih se streljati, ampak tako. Ej, to no, pač dejansko. Prav lepo zgleda, pa vse tako, prav lepa igra, ne vem kaj reči, pa vem, da torej, na vsake tok epizod, o, moj epizod sem rekel, kada pizda serijo snemam. Ne, pa na vsake tok cajta, povem to, ampak res je lepa igra, lej, steza, lepo, trava, jesen, dajmo drvo posekat, yeah, boj. Ampak ne, res, lepa igra, res je lepa igra. Da, fuck je Snowflopper. Kaj je to, brot? Moj bog, čak, to če vržem. A, zelo klizavo, a ne? A ne? Dejansko ne vem, kva sem zdaj naredil, neka, okej, super. Ne vem, kva sem zdaj naredil, dejansko.
Zdaj tako, materijal imamo skor dost, metko imamo dost, dobre stvari, 22 folka, pa not v krogu smo se prav, trend je pozitiven. God damn, ok, tole ni bilo pričakovan, tole ni bilo namenjen, niti men, niti njim, Jesus Christ. Kar sam stvorili so se, oh moj bog. Jaz snemam, prosim, še fakt ni robot kot ti so. Dobro, dobro, po moje smo šli. Bigija, prosim, Bigija, please. To ni Bigija, ok, ampak mini so tudi cool. Kva je bilo zdaj to, jaz sem hotel ribo. Oh well, neka, zakaj bi ni ribe dal ven, če sem fucking ribo strel... Ali škva, ok, neka, se prav, se sem jaz to zapolnil Fortnite. Evo še enkrat riba. Končen riba. Pa daj mi flopperja, to ne vem kva je, ampak flopperja bom pa vzel. Flopper, nice. A toliko nekih rib sem nabral, kva se je zgodil s to strelsko igro, da sem zdaj ribar pizda na konc. God damn. Ok. Nekaj jih imam, vi imate verjetno vse, dajte mi fleksat, koliko jih imate, thanks. Fajn, da sem čist cel les porabil, cel fucking les sem porabil, samo zaradi unih robotkov to tam. God damn, ok, ne, ni problema, bomo mi to napravili, ne skrc. Pač, folk, ne bom lagal, da sem dejansko danes hotel snemat tako nekaj drugega, nekaj smešnega, ampak sem dejansko pa včer delal Q&A-ju na Instagramu, ko delam tako enkrat na teden, enkrat na dva tedna mogoče. In je tako ful folka napisal, da tako sam pogrešajo, da pač tako pogrešajo take OG Fortnite video. In potem sem povedal tako, sem to bilo res dobro, to bilo res ono fun time. Zdaj tega sem danes rekel tako, gremo posnet tako en Fortnite, pač... Sej bo več, to ni zdaj zadan, ni zdaj to, kao farewell, dejansko bo še ful Fortnite, ampak tako, res, tudi jaz jih pogrešam delati in zdaj se res tako nazaj not spravil. Sicer malo mi je bad, ker mi bilo mogoče malo bolj fajn, da sem začel tako z novo sezono, da bi jaz malo bolj v toku, ampak bomo tudi tako, no, bomo tudi tako, pa začel, v bistvu sploh nekdaj nova sezona, pa na konec moram pogledati. Aha, tam je bil en, cool, tle so pa metki in snajpič. Ok, gremo se hitro z riziko spremeniti. Ajde, daj, krok prha. Opa, bato. Ne. A daj, no, dva avta šla na enega, kva, ok, cool. Ne, valda, kaj pa boš, pizna, moj. Sorry, mikrofon se ti v redu, a ne? Ne povedi, kje sem te vse poslatil. V glavnem, folk, to je to za ta video, kratek je z razlogom, ker je v bistvu sam zaradi tega bil posnet, da vam povem, da sem nazaj tako full time na YouTubu, zdaj sem nekaj cajta tako malo live skup sestavljal, in zdaj, kaj mi ratal, evo me nazaj, in ja, se vidimo v sred... Ne, sredo je fuck... V četrtek se vidimo, bom nekaj pripravil, ne vem, bom kuhal nekaj, ali ne bom kuhal. V glavnem, folk, to je to za video, hvala za gled, in se vidimo v naslednjem videu. Čau!